Kar se tiče zvoka, ne, daj ploskni enkrat. Okay. Ta je bil fajn. Zdaj ne vem, koliko se sliši kaj, če ne bomo s telefona vzela ven. Ta soba ima kar en taki odmev in to je en taki čist kratek odmev, ko ga je pol v postprodukciji kar težko zbrisati. Efekt ponavadi, ki ga naredi, če imaš preveč odmeva v sobi, je ali da slišiš to odmevanje, ali pa slišiš samo tako neko neprijetno prostornost, torej da ne slišiš samo tistega skoncentriranega zvoka od govorca. Zato je fajn pač idealno imeti tretirano sobo, ne. Če pa nimaš idealnega prostora, pa potem prideš do zvočne opreme, ki ti lahko pomaga pri tem, da minimaliziraš negativen vpliv prostora. In ti mikrofoni, sploh za temi penice zgoraj, se mi zdi, da načelno dokaj nevtralizirajo prostor. Imate kondenzatorske mikrofone, ki so ponavadi tisti, ki se jih uporablja v studijih za snemanje pevca, pa za neki resni govor. Kondenzatorski mikrofoni poberejo zelo dosti, tudi vsega slabega dosti, ne. In to je za neke nestudijske prostore lahko zelo škodljivo, pa tudi če je kakšen hrup v okolici, je pač konec, ker se bo vse slišalo. To pa so dinamični mikrofoni, na katere moraš govoriti dosti bliže. Ne slišijo se mogoče tako krasno kot kondenzatorske mikrofone, ampak če dovolj blizu govoriš, bo pobralo skoraj izključno govorčev glas, medtem ko vse tisto, kar je pa zunaj govorca, pa lahko potem v postprodukciji dosti lažje odstraniš, ker se ne tako preliva. Če želimo imeti mikrofone, potem rabim ponavadi tudi nek način, da ta zvok iz mikrofona nekje shranimo, posnamemo, ne. So načini, imate recimo razne USB mikrofone ali pa razne variante, ki se dajo priklopiti direkt na telefon. Tisti so ponavadi malo slabši, kar se tiče zvočne kakovosti, pa tudi slabše je za postprodukcijo, ker je ponavadi vse skupaj zlepljeno in pol ne moreš tega lepo popucati. Medtem ko, tako kot imava zdaj midva, ko smo si te zelo poceni, ta Shure je 100 €, no, ampak zdaj danes dobiš z Kitajske še dosti cenejše variante teh dinamičnih mikrofonov. Tile pa glavnem rabijo kabel, XLR kabel, ki gre do snemalne naprave. To je pa snemalnik, ki ga jaz uporabljam, je Zoom H8. Fajn je zato, ker je pravzaprav ga lahko na baterije in ga lahko nesem kamorkoli, dokaj mali je, da ni dosti za tovoriti. Mi da zelo rada snemamo v naravi, tako da tudi zato smo se ga odločila posluževati. Zdaj recimo pri Klemnu Selakoviču, ko smo gledali, on ima, mislim, Rodecaster oziroma vmesnik namenjen za snemanje podcastov in tam imaš bolj take še bolj večje gumbe za nastavljanje. Rabimo ponavadi tudi stojala za mikrofone. Imamo čisto preproste stojala, ki jih ponavadi najdete na kakih koncertih. V glavnem, fajn je, da je nastojalo mikrofon, zato ker če ni nastojalo, če to v roki imaš mikrofon, se sliši vsako premikanje mikrofona in to je zelo težko rešiti take stvari. Pol ga postaviš na nek tak način, da ni preveč v kadru, ne. Zdaj pač te palice znajo biti malo nerodne, tako to, ne, ker vedno malo vrežejo vrat, ne. Tako da pač včasih je treba kakšne malo trike pa poiskati način, kako čim manj rezati ljudi. In pol se boriš s temi šraufi, stojali, ki nikoli ne delajo tako, kot bi mogla. In pol se sredi podcasta ponavadi začnejo Aljoši spuščati dol. In probaš dati nekje tak na razdaljo 2-3 prstov, po moje 3 prstov, malo po strani, idealno, na mikrofon, ker potem te, kako se reče v slovenščini, plozivi, torej B, P, se malenkost minimalizirajo pri tem, ne. Idealno za te plozive, če imaš tako imenovani pop filter, taka mrežica, ki jo imaš pred mikrofonom. Če bi snemala zunaj, bi pa verjetno tudi rabila
tiste, kako že ne, kako se reče nam? Aha, tista, ki pa še. Pernatemu. Ja. Tiste kosmati. Ja, to je kosmata penica. Zato, ker ko enkrat veter piha, pa imaš mikrofon brez tega, se z audiom bolj malo začneš. Ampak mi da sem imela zaenkrat kar srečo s tem. Ne? Ja. Tako da ja, no, daš na usta, približno tako, kot boš pol sedel, da govoriš relativno od blizu, to imava kar pogosto probleme, da ali midva, ali najni sogovorniki zelo spreminjajo oddaljenost od mikrofona in to je pol kar težava v postprodukciji. Idealno je, da so govorci ves čas na neki enakomerni razdalji. Mi dva imamo zdaj mikrofone, ki jih priklopiva na to zadevo. In ta zadeva pa mi ni jasna. V glavnem, najprej imamo tu dva kabla, ki gresta v te prenosne kaj so to, sprejemnike, ki so nam jih posodili na Ptuj TV, zato da lahko snemamo s temi muhicami, ki jih imamo tu gor. To smo uporabljali zdaj samo v tem primeru konkretno, zato da se lahko bolj premikamo, ko govorimo. Ja. Načeloma pa ne uporabljamo tega, uporabljamo kar najne mikrofone. Torej zvok, ki ga zdaj poslušate, je na muhicah. Je z muhic, ja. To bomo videli, če je za nič, vemo, da jih ali ne znamo uporabljati, ali pa ja. Potem pa sta ta dva kabla XLR, ki pa sta od teh dinamičnih mikrofonov, o katerih zdaj že več čas govorimo, ki smo jih že prav tako vklopila, da za njih ne imela slučajno problemov z zvokom. Tu že vidimo te lučke, da svetijo, da vsak mikrofon snema. Tu pa so gor, lahko vidimo, koliko je glasnost, okrog -12 decibelov, jaz ponovadi nekje tu ciljam, ker če damo preglasno nastavitev za glasnost, ki jo nastavljamo tule, na teh vrtečih, se to bo zdaj pač vsak bo imel malo drugače, odvisno od tega, kako napravo boste imeli. Ampak to je glavnem za gain, torej kako glasno bo sploh snemalo. Cilj je, da imamo čim več gaina, ampak tak, da nikoli ne skurimo, da ne gre v rdečo, pa tudi v rumeno je boljše, da ne gre tale črtica, ko jo vidimo ponovadi na mikserjih, na teh snemalnih vmesnikih. Zdaj recimo tu vidimo, da gre nekje do -12, in to je glih tak v redu, ni pretiho, tako da se pol ne bom rabil nič glasneje dati. Ni pa preglasno, da bi zdaj recimo šlo Cimo, če se ful zdaj, ne, tudi to ne gre. Ampak to pa gre. To pa gre, ne? Zdaj, ker Ja. Okay. Nehaj delati. Ja. Vseeno pa hočeš imeti čim več gaina, ker če ga nimaš, pol boš mogel v programu naknadno dvigniti glasnost, tam pa boš potem dobil poleg tega, da boš dal na glas bolj zvok, bo na glas tudi šum. Nekaj šuma pa vedno, skoraj vedno je, pa nek zvok, neka klima, nek hladilnik, nekaj bo. In pol, če boš vse to moral dati na glas, bo vse skupaj začelo bolj šumeti. Če pa imaš dovolj visok gain, pa dobiš neko zmerno količino od govorca, pol ostalo lahko magari porežeš, pol naknadno. Pa tudi zdaj ti algoritmi umetne inteligence dosti lažje popucajo na ta način. Recimo, dajmo ga zdaj tu usposobimo tale mikrofon, ta moj, ki je zdaj, čakaj, kjer kabel je, zdaj gre to je moj. In da naštimam recimo, tu boste videli po mojem na enki, bo zdaj se pojavil zvok, upam, ker če ne pa nekaj nismo v redu vklopila. Ja, evo, pojavila se zvok. Pravimo naj tako glasnost, da bo nekje pri 12. Pa tudi, če se malo razburim, da še ne bo šlo v rdečo, pa tudi idealno, da ne gre preveč v rumeno. Jaz načeloma nekje taki glasnosti, da okoli 12 pika, torej da se skače gor. Tu snemamo pa, moram reči, da zdaj kljub najni je dokaj poceni, kdo bi rekel celo šiti opremi. Zvok zveni čist v redu. Zdaj imamo dva audija. Ja. In zdaj lahko demonstriraš razliko med muhico in mikrofonom. Ok, torej zdaj govorim še skozi muhico. Ja.
Tu mogoče slišite bolj taki prostoren zvok, ne vemo še v resnici. Ja. Zdaj pa bom preklopil na mikrofon, ki je tale dinamičen. Tu pa zdaj pa moje malo bolj skoncentriran zvok, pa manj se sliši okolice, pa mogoče tudi malo bolj basast zvok, ne? Torej malo imate nižje frekvence bolj pokrite, zlasti ker govorim malo bližje, kar je lahko zelo prijeten efekt. Ne? To pri muhici se mi zdi, koliko smo zdaj malo tako primerjali, malo zgubiš te globine glasu, bolj dobiš taki prostoren glas. Na podcastu pa se mi vseeno zdi, da je včasih fajn da malo te boža vokal, ne? Zlasti, če ima govorec vredu glas. Ne? Tako da to je ta primerjava in gremo zdaj nazaj na muhico. Zdaj ne morem tega stisniti, zato ker dejansko že mi, da snemamo na točno ta zoom, zdaj v živo, snemamo to demonstracijo. Upamo vsaj, da jo. Ta lučka pomeni, da snema, potem na koncu gasnemo in se shrani na SD kartico. Jaz lahko prek USB, lahko prek direkt SD kartice, ki jo dam gor na računalnik, prenesem bolj na računalnik. Te datoteke so v resnici relativno male, pa je 400-500 za 1 uro pa pol nekje, mislim, da je, ne? Zdaj za Selakoviča, ko smo se za 3 ure razgovorili, tam je bilo malo pod 3 gigabajte. Samo nasploh pri audiju ni problem z velikostjo. Snemava pa, veš, da ne vem, če vem točno, vse ti 24 bitov. To so neke te specifikacije zvoka, s katerimi se jaz iskreno ne ukvarjam, ker jih ne razumem, ampak pač različne mere kakovosti zvoka so, ne. 24 bitov je čisto dovolj, pa tudi 16 bitov je v resnici čisto dovolj. Pol pa je še ali 4400 ali 48, ne čakaj, 4400 ali 4800 hercev. Kaj mislim, ta sample rate, nekaj takega, to ima verjetno Ben Verba, zato nimam pojma. Torej, zdaj si jaz želim postaviti mikrofon na kakšno razdaljo. Recimo, a bo to dobra razdalja za mikrofon? To se mi zdi, da zdaj tvegaš, da se boš mislim, malo se daleč si, pa niti na direktno usta, mikrofon. Okay. Da malo ga boš mogel verjetno not bolj dati, pa malenko zdvigniti, da ne boš rabo z vratom dol gledati. Ok. Tak? Nekaj takega. Ja, to se mi zdi, če boš zdaj pri tem vztrajal, pa evo, da ti že dol Aha, zato ker moram zategniti. To je mislim, da kar dobro. Tak, 1, 2, 3 prste. Kaj govore? Ok, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Ja, to je še en nasvet za kadarkoli delate s tonskimi mojstri, da štejete do več kot 3. 4, 5. Zdaj pa se razbure. 6. Ok, to vse ne moram, sicer se Aljoša nikoli ne tako razbure. Razen, ko je vprašanje o čem, Wittgensteinu. Kaj? To ni pravilna interpretacija. To še nikoli še ni toliko decibelov. Ja, nisem še ne. Ja, eni se zelo razburjajo, eni bolj slikovito govorijo, eni ne. Predvsem, ko kakšni gosti pridejo, bodo skoraj vedno bolj stran od mikrofona. In to je najboljše sredi snemanja, tudi z videl pri Selakoviču, ne? Da vmes jih kar opozori, da je bliže idi k mikrofonu, ker če ne, se pol samo s tem moraš ukvarjati po postprodukciji in je nepotrebno in pravzaprav brez veze. Sproti pač gledaš malo na snemalnik, kak pa kaj je, koliko je, če se je kdo preveč začel odmikati, ali pač kompenziraš, če ga ne moreš opozoriti. Ponovadi ne poslušam na slušalkah med samim snemanjem, vsekakor pa je dobro imeti ene zraven, po možnosti take, ker delujeta obe slušalki in ne zgolj ena. Tudi na slušalkah dostikrat slišiš kakšen šum, ki ga drugače ne bi, tako neko cerkev ali pa nekdo se tu zdaj pogovarja v tej sobi zadaj. Ja. In upamo, da se to ne bo preslišalo gor tam. Zdaj direkt slišimo razliko, ker ti govoriš na ta mikrofon, jaz pa govorim na ta mikrofon. In zdaj, če imamo mi dva direkt pogovor, verjetno potem neposredno slišiš to razliko v tem, koliko zdaj ta mikrofon prostora pobere, pa koliko ta tvoj. Ja, če sem po meni dolu, to tako preklapljati. A ja, okej.